Najsretniji jezik, posluši! Đakomo! Zalivat! Dobar! Vi, napravi malut! Triba je zasaditi i zlatno pobrojiti. Samo stan. Vim. In da je ni pod sonce bolj tečne babe kot je nula. Pa je. Katera? Lakot. Dobro! A veš, da te lahko en takšen v nebesa popelje? Nobene takšne pridige se ne spomnim. Daj no, se veš, kaj mislim. Mi dve sva zaročeni z Bogom. Ja. Mogoče ga je pa Bog poslal za to, da naj jo pripravi na nebeške sladkosti. Misliš? Si ti že videla njegovo orodje? A nimajo vsi vrtnarji enakega? Daj no, njegovo! Ne, nisem! Poglej! Vzhaja! Tika! Pa je bolan! Pomagati mu morava! Jaz bom oskrbela o teklino, ti boš pa stražila. Ti boš pa samo kimal.